Po eni strani je treba upoštevati to, kar si ti klubi, festivali in tako dalje želijo in pričakujejo, po drugi strani pa je konkretna realnost, kako se to sprejema in do katere mere je pričakovanje teh klubov uspešno. Jaz mislim, da je pravilno, da si klubi in festivali in druge organizacije, ki so vezane s filmsko kulturo, s širjenjem filmske kulture, postavijo zelo široke in zahtevne dosežke. Se pravi, da ne gre samo za realizacijo dogodkov, za cinefile, za ljudi, ki se že zanimajo za film in ki si samo pričakujejo, da se jim ponudijo dodatne priložnosti gledanja filmov, ampak da si postavijo tudi cilj, da to postane nekje del splošnega kulturnega življenja. Kar pomeni zame tudi en močan odnos z razvojem družbe. Film je bil od vsega začetka med vsemi umetnostmi tista, ki je najbolj senzibilno vezana na realnost. Zato je neizogibno, da v kateremkoli momentu filmske zgodovine, tudi v najbolj težkih momentih, ko na primer je film del družbene realnosti, nad katero vlada diktatura, na primer, nad katero vladajo avtoritarne politične oblasti. V tistih momentih je film večkrat dokazal, da je njegova senzibilnost nekaj, kar je lahko močnejše od pogojevanja strani oblasti. Zato jaz mislim, da tudi v momentu demokratičnega življenja, kot je moment, v katerem živimo danes, da je pravilno, da si film ne samo prilagodi temu, kar se že dogaja, ampak da skuša razumeti nekaj več, kot razumejo drugi pogledi, vključno s političnim pogledom na to realnost. Zato jaz bi nekje spodbudil vse pobude, ki nastanejo v zvezi s filmom, da se ne bojijo, da tako rečemo, tega, da bi bili njihovi cilji preveč ambiciozni. Je res, da mi smo predvsem ljubitelji filma, ki radi gledamo lepe filme in moramo že dokazati to, da večina teh filmov ni dovolj priznana in že to je pomembna zasluga, da se to dokaže, ker se je večkrat izkazalo v teku filmske zgodovine, da nekatere vrednote niso takoj vidne in s pobudami, kakršne mi skušamo realizirati, je prav, da ne izhajamo iz izhodišča, da je samo izbira na podlagi našega osebnega okusa, ampak da ima nekakšno objektivno vrednost in zato, da se možnost, da uveljavimo tak pogled, ki je različen od tega, ki je že razširjen v odnosu do nekaterih avtorjev, ki so še v margini, ampak mi pravilno občutimo, da je to krivica. Mislim, da nekateri filmski avtorji, ki so znotraj filmske produkcije, ki niso v središču, ampak so v margini, so lahko tudi med največjimi avtorji. In to pomeni, da je
se s tem lahko privadimo gledalce, jaz bi rekel ne samo gledalce, ampak vse institucije tudi, ki so senzibilne do odnosa s publiko, tudi iz čisto oportunističnih včasih razlogov, kot strani političnih institucij, da jih privadimo na to, da preko tega, kar mi predlagamo kot možnost gledanja, da odkrijejo stvari, ki jim povejo v odnosu do realnosti, v kateri živimo, več kot stvari, na katere smo vajeni gledati. In jaz bi rekel, da je v tem že ne samo kulturna dejavnost, ampak splošno družbena dejavnost. In torej mislim, da je to pravilno, da si pričakujemo. Potem lahko tudi rečem, da je to manj pomembno kot druge družbene teme, kar mislim v zelo dobesednem pomenu morda je res, da je treba predvsem misliti na zdravstveno situacijo, na družbene odnose na ekonomskem nivoju, ampak kultura, ki jo film odkrije s pogledom na realnost, je zame prav tako pomembna in zato je prav, da si pričakujemo, da je to sprejeto kot nekaj zelo resnega. Vedno težko razumeti, v kakšni meri vse to se razvije tudi iz naključnih razlogov in bi rekel predvsem iz dejstva, da so prisotne določene osebe, ki so posebno determinirane in ki imajo pogled na realnost, ki lahko stimulira na gledanje te realnosti drugače. Jaz mislim, da na primer tu v Gorici so zelo pametno poudarili, ko so organizirali v obliki festivala to nagrado Darko Bratina, da je problem pogleda, originalnega pogleda na film in torej na realnost. In torej, da imamo nekatere osebe, ki imajo ta originalni pogled, je morda tudi vezano na čisto naključje, da se je tukaj pojavil Darko Bratina, ampak potem, ko se je pojavil, je prav, da mi poudarimo, da je to res bogastvo tega teritorija. In jaz mislim, da smo imeli po eni strani v teh krajih veliko problemov, veliko napetosti, še posebno morda v Trstu so v odnosu med Slovenci in Italijani še vedno nerazumevanja, ki ostajajo, dejstvo, da mislim, Italijani v Trstu še vedno ne razumejo, zakaj bi se morali naučiti slovenščine, na primer, kar zgleda paradoksalno, ampak je tako. Po drugi strani pa smo imeli tudi srečo, bi rekel, da so se tu pojavile v zelo relevantni količini osebe, ki so bile sposobne iti preko teh težav in ki so nam ponudile vsem priložnosti, da odkrijemo na originalen, na nov način film, kar zame pomeni tudi, ne samo film, pomeni nasplošno tudi pogled na realnost, v kateri živimo. Torej je težko odgovoriti, zakaj je tako, ampak moramo izhajati iz tega, da na srečo je tako in moramo iz te sreče, ki se nam je ponudila, razviti čim več priložnosti, da se to še več obogati.
in da torej med nekaterimi individualnimi situacijami, ne več samo med individualnosti kot osebami, ker nekatere od teh oseb so medtem umrle, žal, ampak se pojavljajo nove generacije, znotraj katerih moramo po mojem stimulirati vedno več in ni dovolj to, kar se je doslej stimuliralo, občutek, da je prav izhajati predvsem iz lastnih prepričanj. Prepričanj v gledanju na filme. Jaz bi želel vedno poudariti, da ko rečem na filme, ne pomeni samo na filme, ampak izhajamo iz filmskega teritorija, ker je tisti, ki ga najbolj ljubimo in kateremu se posvečamo, da je prav, da izhajajo predvsem ne iz želje po kaki karieri, kar je vsekakor potrebno tudi zato, da smo vedno bolj efikasni in uspešni v svoji dejavnosti. Ampak da izhajamo predvsem iz prepričanja, kaj nam ugaja in da smo prepričani, da ni to samo kak oseben okus, ampak da je nekaj, kar je vredno, da se posreduje tudi splošni publiki. Publika, ki je doslej morda bolj vajena na filme, kakršni se ponujajo vsak dan v kinematografskih programih, ampak kateri, jaz sem prepričan, niso dovolj ti filmi. Niso dovolj, da ti gledalci postanejo zares živi ljudje, ki živijo v svoji družbi z sposobnostjo, da si postavljajo vprašanja in da dajejo izvirne odgovore na to vprašanje. Ja, mislim, da mi moramo vsekako izhajati iz tega, da situacija, ki se je ustvarila, je ta. Jaz nisem prepričan, da je morda edina možna situacija, do katere bi lahko prišli, so bila tudi v državah, ki so obstojale že prej na tem teritoriju, možnosti, da se razvijejo na originalen način, posebno potem, ko se je zelo radikalno razvila v Sovjetski zvezi reforma Gorbačova, je postalo možno to, da tudi znotraj srednje-vzhodnoevropskih držav se razvijajo nekatere dinamike demokratske, ki bi lahko prav tako privedle do evropske skupnosti na pristen način. Nimam vtis, da smo prišli do te evropske skupnosti vedno po najboljših poteh, vemo, da ko je propadla enotnost Jugoslavije, igre strani Zapada so bile tudi zelo umazane, da to iskreno povedano in ostro povemo. In tako, da je prišlo do Evrope, v kateri so se ohranili ogromni problemi, kot vidimo danes z Ukrajino in tako, ampak ne samo z Ukrajino, še odnosi med Kosovom in Srbijo so še nerešeni in tako dalje. Je pravilno, da države, ki so že imele kulturno svojo avtonomijo, kot Slovenija, na primer, da so takrat izkoristile vse priložnosti, ki so se jim postavile in da so nekje
predvsem poudarile željo, da stopijo v Evropsko skupnost. Torej, mislim, mi ne smemo moralizirati v odnosu do tega, kar se je zgodilo. Moramo samo problematizirati in se zavedati, da situacija, v kateri živimo, je še polna problemov, ki so nerešeni, in da zato moramo samo z našega stališča, ki je zelo omejen, ker nismo ne politiki, govorimo o sebi in o drugih ljudeh, ki delajo z mano in na istem teritoriju, nimamo kakšnih velikih možnosti, da bi vplivali direktno na to, kar se dogaja. Ampak se moramo zavedati, da to, kar delamo, ni samo problem osebnih izkustev, ampak da je nekaj, kar si mora vedno postaviti cilj, da gremo preko omejitev, ki jih še občutimo, si še močno občutim znotraj te Evropske skupnosti, ki se danes razvija. Že v odnosu med italijansko in slovensko kinematografijo, da tako postavimo, jaz se zavedam vsak dan, da je še preveliko ljudi, ki sploh ne občuti prisotnosti druge kinematografije ob svoji strani italijanskih kulturnih operaterjev, ni neke posebne želje večkrat, da bi se odkrilo nekaj, kar je tako blizu, ampak kar je, mnogi so prepričani, da je en optional, se lahko zanimamo ali pa ne, medtem ko jaz imam vedno občutek, da ko sta dve realnosti tako blizu, je neizogibno, da obstoja en objektiven vpliv. In ta vpliv ga občutimo, kot potem začnemo gledati posamezne filme, ko spoznamo posamezne avtorje, ampak ni splošno sprejeto to. Če vi govorite z veliko večino italijanskih režiserjev, sploh ne bi vedeli povedati en naslov slovenskega filma ali pa eno ime slovenskega režiserja. Po mojem, to je nenormalno, zato se moramo še veliko prizadevati za to, da se razširijo nekatera poznanja in da izhajamo prav iz tega, da predvsem predlagamo to, kar nam je najbolj pri srcu, kar najbolj ljubimo od slovenskega filma in tako dalje. Ker to, kar je bistveno v filmu, po mojem, je res avtentičnost, veličina, senzibilnost del in nekakšna tako formalna reprezentativnost, formalna tipičnost ali kaj takega. Je prav sila, ki je znotraj posameznega dela in posameznega avtorja. Zato na tem bi si želel, da delamo čim več skupaj. To, kar je najbolj specifično za določene kinematografije in bi rekel celo regije znotraj kinematografij, je tudi najbolj univerzalno. Ni univerzalno to, kar želi biti univerzalno in pozabi na izhodišča, v katerih nastane, ampak je univerzalno to, kar ima sposobnost, da iz določenega teritorija ustvari nekaj zelo avtentičnega in kar ima svojo silo znotraj. Zato jaz se absolutno strinjam s tem, kar ste nekje v obliki vprašanja rekli, da moramo biti prepričani, da to, na čimer
delamo v konstrukciji teh pobud, je nekaj, kar lahko doseže univerzalno dimenzijo in vsekakor ima to potencialnost. Potencialnost je v tem, da govorimo o sebi, ampak mislim tudi o drugih ljudeh, da to, kar izberemo in želimo, da se spozna, je nekaj, kar je vredno spoznanja in to pomeni, da ima svojo izvirnost in svojo silo, umetniško silo in da zato že zaradi tega ima univerzalno potencialnost. Večkrat se je videlo v zgodovini filma in drugih umetnosti, da stvari, ki se na začetku zdijo marginalne, postanejo v resnici nekaj bistveno. Kdo bi mislil o ameriškem undergroundu, ki je bil nekaj izven Hollywooda in tako dalje, da postane tudi na nivoju, bi rekel, ekonomske vrednosti nekaj, kar je v centru filmske umetnosti 60 let. Ne? In meni priznam, da mene je vedno malo frustriralo to, da ko smo predlagali preko retrospektiv, ki so bile kvalitetne in tako dalje, stvari z bivše Jugoslavije, ampak tudi iz Romunije, tudi iz Poljske in tako dalje, so bile vedno dobro sprejeti, ampak potem se je spet pojavil občutek, da so to del nekakšne margine znotraj finske zgodovine. To moramo še, proti temu moramo še uveljaviti obratno stališče, po mojem, ampak realna možnost, da se to uveljavi, je znotraj vrednosti teh del, ko bi mi operirali s filmi, ki jih želimo prikazati samo zato, ker so slovenski, na primer, in bi ne imeli v sebi res umetniške moči, bi potem to se res pravilno zaključilo dan po manifestaciji, ki smo jo realizirali. Ampak moramo izhajati iz prepričanja, da ni tako in da moramo samo najti poti, da se to uveljavi na najbolj efikasen način. Nismo bili dovolj efikasni doslej, ampak smo lahko prepričani, da imamo, da operiramo stvarmi, ki se ne lagajo, ne? Mislim, so res vredne.